Živijo, oni tukaj. Vi gledate Slona Easy. Jaz tukaj razlagam slona na najbolj easy način. Danes bomo obravnavali eno temo, ki bi v bistvu spadala pod poglavje velika začetnica. Kdaj ja, kdaj ne. Ampak tega filmčka še nisem posnel. Ga bom zdajle enkrat kmalu. Torej, danes bomo imeli zapis praznikov na Easy. Kdaj z veliko začetnico, pa kdaj z malo. Prazniki so v bistvu, oziroma zapis praznikov je ena tema v bistvu, ko spada na kupček, ki vedno zapišemo z malo začetnico. Razen, vedno je to razen, ali pa ampak. V glavnem, vsi prazniki, ki imajo v svojem imenu ali pa ki se nanašajo na osebno lastno ime, oziroma na lastno ime, napišemo z veliko. Na primer, se poznate 8. februarja, ne? Slovenski kulturni praznik oziroma Prešernov dan. Imenuje se Prešernov dan, ne? Prešerno napišemo z veliko, ker se nanaša na France Prešerna, ne? Torej je to osebno lastno ime. Napišemo Prešeren z veliko. Naslednji je v bistvu v obdobju, ki je med počitnicami, ampak se šola že hitro bliža. Jaz temu rečem, da že nekako smrdi po šolskih copatih in verjemite mi, ni prijeten vonj. To je 15. avgust oziroma dan Marijinega vnebovzetja oziroma Marijino vnebovzetje. Marijino napišemo z veliko, ker Marija je ime, a ne? Je osebno lastno ime. Okej. Ampak vsi prazniki niso dela prosti dnevi in veliko nedela prostih dni ima tudi lastna imena. Na primer, torej, en je bil v bistvu pred kratkim, 8. junija, ne? To je dan Primoža Trubarja. Primoža Trubarja napišemo z veliko, ker je osebno lastno ime. Naslednji je pol bil pa še 23. novembra, ne? To je pa dan Rudolfa Maistra. Saj veste, general Rudolf Maister, Maribor pa to, ne? No, Rudolfa Maistra napišemo z veliko začetnico. In v teh obeh primerih napišemo dan z majhno. Razen če je pač čisto na začetku povedja, ne? To bom pa obravnaval v mojem filmčku Velika začetnica. Kdaj ja, kdaj ne. Okej. In še, da razčistim. Pač prej na začetku sem rekel, da vsi prazniki, ki imajo v svojem imenu lastno ime ali pa ki se nanašajo na lastno ime, no, ta del z lastnim imenom napišemo z veliko, ne? Ampak ni vedno tako. Tukajle je primer, pa velikokrat tudi jaz sem se včasih to velikokrat zmotil. Pri Valentinovo, Martinovo, Gregorjevo, pa na primer, ja, Martinovo, Valentinovo, Gregorjevo, in tako pa Silvestrovo tudi na primer, v glavnem. Martinovo napišemo z majhno, zaradi ker ne rečemo, da je to Martinov dan, ne? Čigav dan? Martinov dan. Ni svojilno, zaradi je z malo začetnico, ampak je pa vrstno, a ne? Kateri praznik Martinov dan? Kateri praznik Martinovo? Ne moramo se vprašati, čigav praznik Martinov, a ne? To ne gre, že slišite, da je nekaj narobe. Če se pa vprašamo, kateri praznik, pa pride Martinovo in napišemo z malo začetnico. Isto pri Martinovi gosi, pač ni praznik, je pa povezano s praznikom, a ne? Martinova gos napišemo z majhno začetnico, a ne? Ker se ne vprašamo, čigava gos, ampak katera gos. Lahko se pa vprašamo, čigava gos, če jo je kupil, na primer, stric od mojega očija, ki mu je ime Martin, a ne? Torej bi bila gos od Martina, Martinova gos, a ne? Pa tudi veliko dilem je okoli Božiča, oziroma velikokrat se ljudje zmotimo pri Božiču. Božič napišemo z majhno začetnico, a ne? Torej, vesel Božič z malo. Ampak Božiček, ki je pa oseba, ki se ga vsi veselimo, a ne, pa napišemo z veliko začetnico, ker je oseba, a ne? In še zdajle, čez par dni bo bil tudi dan državnosti, a ne? Dan državnosti napišemo z malo začetnico. Ne vem zakaj, čeprav je pomemben praznik, če slučajno kdo, ki ureja pravopis, to gleda. Mogoče bi lahko spremenili, ampak pač ne rabimo napisati z malo, ker pravila pravopisa je treba upoštevati, a ne? Zdaj pa škoda edino, da ni dan Primoža Trubarja v bistvu dela prost dan. Ker to bi bilo ful dobro. Če kdo to ureja, obljubim, da bom cel dan bral, bom bil priden, samo en dan manj na šolo, bi bilo ful fajn vseeno. V glavnem, to je to. Upam, da vam je bil ta filmček všeč. Če vam je bil, ga mogoče všečkajte. Tudi spodaj v opisu bom dal vsa pravila, pa mogoče se naročite na YouTube kanal Slona Easy. V glavnem, to je to. Lepo se imejte. Se vidimo jutri. Čau.